Hey, ciao folk, io ritorno da Rush, un nuovo video che chiamiamo Conscience sezono 5, koliko sem vljubo danes je tata dolg mega video, koliko sem se včeraj izrazil in prije začnemo, bomo kupili Battle Pass. Jej. Okej, jaz za to, da vidite mojo prvo reakcijo, wow. O moj bog, nice. Nisem pogledal nič skinov, koliko hudo, o moj bog. Pa nič novih stvari, nisem še niti mapo videl. Kupimo še ene dva tira. O, nice. Zgleda tak malo puščavski. Upam, da je puščav, to je zanimiv. To bilo zanimiv, kaj nekaj novega. Okej. No, evo, no ne, gremo najprej po Battle Passu. Ok, Balloon X, tole zgleda dost cute. Najprej tole. Tole, wow, ful hudo, ful hud skin. Ta je pa un japonski, zgleda se ga pa vse en dodal. Tole je... Gentleman's Depp, to! A ni to že izven mode? Dobar, jebi ga. Naprej. Redline, to verjetno ženska verzija onega Burnline, ali nekaj se reče, se prečujem, če sem na robi izgovoril. Lanterns, tole je dost hudo, se vidi, da je kao japonska. Okej, kaj je to? Golf ball, to sloh nekaj je. En, še en hud X. Lug X. Pol imamo... ko mi čakam, da tole dobim. Tole je ful hodo, pool party, tole opasal zraven, Bright Bomberja pa Bright Gunnerja. Jailbirds, okej. Ful hodo, meni je že bolj všečka četrta sezona. O, ja! O, zahmal bomo prišli do stotke, smo že na 8. strani. Kol se obara, no, da te vidim. Dobar, kaj je to? Aha, okej, tega skina, ta mi ni prav zelo všeč. Ok, part of the advanced forces set. Dost hodo, zgleda k nek marinc iz neke vojne. To ne je točno česa scena. Oh man. Ice crystals, oh ja. Oh nice, splashdown. Žogica. Oh, red knight. Toliko mi žel, da grem zdaj na morje. V bistvu na morje na počinjence. Ta li tudi huda. Breakdown. Yes, tomato head. Fancy, pa še ta zadnja stran. Oooo, fuck. Več stilov je. Kva pa je hudej tega. To pa komi čakam, da prijemo do sem. Okej, jaz sem za to, da kar že zamenamo. Pa, kva ima dal na te? Dal krila. A ima kaj boljšega? Po mojem, da ne, bom dal krila. Pa, ne vem, bom dal tega leta novega, še kaj tacga novega. Ne. Bomo video. Evo. No, folk, prijem se pa ta video čist začne... Kjer smo? A, še tega smo dobili. Ok. Prijem se pa ta video čist začne, bi rad nekaj poudaril, čist se... Dobro, zdaj ne moram nič ven striž, tako da se bote mogli gledati, ko se jaz le malo lomem. Ampak... Prijem se... No, ni več onega. Ni več plegranca. Prijem se ta video začne, bi rad govoril o eni stvari in to so... Danes bomo govorili sicer o velik stvarih, a ne zato, kaj je tako dob video. In to so shoutouti. Zdaj, če ne veste, jaz dobijam ogromen prošen, da naredim komu shoutout, ampak ga pač še nikoli v bistvu nisem. Razen pač, kam mi dela kjel po thumbnail, pa to, ne, mu se peti res naročiti, on je super. Zdaj, jo spet njegovi thumbnail, upam, sem probil zmeniti. Ampak, od kanala, sam da grem pogledat. Sem se odločil pač tako. Da, ker me toliko proste, da naredim en shoutout zaenkrat. In če bo ta neka oseva, ki sem jo izbral, dobila ogromen subscriberjev. Pač, veliko več, kukor jih že ima. Se pač to mi splača delati in bom naredil kdaj še kakšnega. Tako da pejte se naročiti na... Sam da vidim. Pejte se naročiti na... Kaj je to na... Dobar, sam da najdem. Okej, pejte se naročiti na Zack King Killerja. In če bom videl veliko razliko v njegovih subscriberih, bom še kakšnega kdaj. Bom še kakšnega kdaj shoutoutov. Gremo kar direktke.
Gremo kar direktke. Oooo, oh, jas, oooo, oh, moj bog. A so dodali waterpark, kaj jaz to prav vidim tam? A to je samo neko drugo mesto. Okej, okay. Namo šli še koju mesto, gremo za enkrat, gremo semle. V tale neimenovan kraj, ma ne, Klinc. Če smo že enkrat klemo šli tale v imenovan kraj. Kaj se imenuje? Paradise Palms. Okej, okay, Risk Release je še, to mi je všeč. Gusarski hladi niče, jaz pravijem. Kaj pa je Lazy Lynx? Da so, oh, lahko so Dustyja spremenil. O, oh, že vem, aj šta kaj me tole spolne. Tale, prav tale del me spolne na, če ste gledali, neverjetni drug del, najboljša risanka ever, da če ne enka in dvojka. Kaj gre, ko so unu motelu, tale, tale, Paradise Palms me spolne na, pač, na uno, ne vem za kva. To sem se zale spolnil. Oki, uhu. Nekaj podobnega, če se jaz prospodnem, je bilo že v, kaj jaz imam, sem mogoče kakšen video, kdaj je naredil v Save the World, ampak ne vem, tole je toliko hudo. Oh shit, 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 a ne veš, da gledam okol? O, oh, jebi ga. Dobar, dobar, sedaj danes mi je šlo bolj, sam. Moram se še malo prevedeti, zdaj moja prva igra danes. Oh, fuck, yes! Ja, to smo videli, hodo. Portalčki, ja. O, oh, fuck, ja to pazil, a un hamburger, a ne, koliko je bilo na Instagramu. Fortnite Season 5, Worlds Collide. To. Ok, dej, bomo takole naredil. Grem še malo pogledat, kaj smo dobili. Aha, ok. Zdaj, prinačemo novo igro, me je folk ful sprašval, kire skine imam, pa bom zdaj pač pokazal. Kar se tiče nastavitev, imam pa iste kot Ninja in pač to zdaj zadnjič povem. To so moji skini, imamo te dva pač, Nitlite pa Lightshova, Bright Bomber, itak moraš imeti Zoe iz prejšnjega Battle Passa, Wingman, ta mi ni prav zelo všeč. Tirilja iz Battle Passa, tale, full nice, Huntress. Pa ženski Viking pol, imamo Firewalk Team Leader, rad bi imel tudi Cuddle Team Leader, je upam, da ga dobim. Elite Agent, ok, pa so te iz Battle Passa, John Wick, v bistvu The Ripper, Red Knight, poj, Love Ranger. Pa imamo tle gor, imamo ga najljubšega, imamo Leviathana, pa Abstracta, teli vsi so mi v bistvu ful všeč. Pa tega, gremo zelo malo tega igrat. Ne vem, tam je tako, ne, no way, I guess. Še stavljamo lohedi tamo, to je pa lepo. Okej, okay, kjer backblink bi imel? Evo, zmenen. A ja, čak, prim ga. Pa pa, takole pa, takole. Ja, okej. Okay. Gremo novo igro. Play. Ok, če smo že kle, gremo lahko še malo pogledati. Ok, weekend challenge. Thanks, da sem lahko to prebral, a ne? Hvala manca, ker sem ti lahko ukradil ta ledin čaj. Verjetno ga še zdaj išeš. Ne dobiš ga nazaj, cel ga spil. Ok, tudi tale skin ni razočaral. Meni so še zdaj boljši kot prejšnji. Mogoče zato, ko sem nahajpan, ko se je od tega zadnje dva tedna skozi govorilo o teh skinov. Ampak jaz res sem videl, jaz sem pač slišal veliko, da bo japonska tema. Zgleda, da gusarjev sploh ni. Ampak se, če tako pogledaš, so vikingi tudi neke vrste gusari iz, pač, iz severa. Tako da ni problema. Ček, sem malo. Ej, Red Knight, pet sem. Ej, ja, ej to. Nekaj se obarva, kukar kjez ga zadeva, kva.
O moj bog, ja. A vidite tile. Aha, na ti se pa ne, zgleda se sam na tilih. Kam sem ga točen zadel. Ne vem, verjetno tako lažje gotoviš, aj hack ali ne, ali whatever, ne vem, zakaj so to naredil. Da se obarva tako reč, ampak je hudo. Sej, da navte mislili, da sem tle skozi sam igrov tok časa, ampak bom verjetno tudi koga še povabil, ne vem, tijo ali pa čekaj še naročnik zale gor. Kam bi šli pa zdaj? Pač, pa ja, tudi da navte mislili, da zdaj skozi sam sem hodil, bomo šli tudi kandr... Gremo v Lazy Links. Ker... Tako zelo dolg nazaj, sicer ideja se mi zdela odlična, ampak se mi zdela nerealna. Čeprav mi je od vseh, ki smo jih dobili, najbolj pasalo v Fortnite, da bo kao nek bazen, kukor nek park, kukor Čateške toplice, no. Čateške toplice, direkt. Pač kukor nek park na bazenu, ko se reče temu? Pač bazen, ki ima toboga, ne pa to. Water park, no. Ne vem, ko se reče v slovenščini. Okej, ne vem, koliko bo folk všeč, da... Ni več unga, kaj že je bilo prej. Anarhiji? Važno, da je moj riski še kar gor. Samo kaj tu čli danes. Okej, tukaj imamo neke puške. A so kakšne puške dodali? To mene zanima. Okej, slišen čest. Nice, dej še pinga, dej še. Oh, fuck. Seri se upravičujem, da mi rezal je toliko slab. Dobar, se vsem. A ne, če pstimov, plavz je to vse ven izrezal, ampak... Če pač editov, ampak... Ne vem, se ga ne zelo en mu joinat, no mogoče če va dva malo bolj. Hello. Hej. Dobar, zgleda, da je odsoten. Možda poj. Pa pa... A, me je povabil. Sam da mu napišem. Sem napisal, da naj da dolgo, ko snimam. Gremi sta caj, če malo pogledat. Malo zelo tega le imel. Ok. Čak, kot da se mi zdaj lahko vsi joinajo. Dobro, ok, se šuven. Ne, si unikorna, kar pust. Mehurčke, evo. Ok, evo, gremo novo igro, gremo en duo. A, v item shopu je pa spet iz ti sranje. Hello. Woo. What's up? Okej. Danes to še nisem rekel na začetku, bo tudi video neke vrste Q&A, ampak pač ne Q&A, kukor friklenite, pač friklenite, la. V glavnem, pogosta vprašanja, ki se sprašujejo v mojih komentarjih, ki niso samo a bi gro z mano pa podobne blesarije, jih bom pač danes odgovoril. Večina od teh sem že odgovoril, ampak jih folk še kar sprašuje. Gremo začeti s tem, pač z mojim nastavitvami, kakor sem rekel. Tukaj je tudi nekaj noga. Nastavitve imam izteka ninja, tako kot sem rekel že malo prej, par minut nazaj. Pol imam pač skine, skine ste zdaj videli. Bom poj, vse po manj sem zdaj že vse pokazal, bom še poj še enkrat. Prosim? Kva?
Prav vikinška vas. Pa še ne zgleda nabita čist. Zelenega koknu. Ok, nimam nič stvari. Gor so samo mitki. Po naslednjo vprašanje, kjer komp imam, jaz res ne razumem, kva folku ni jasen. Pejte si pogledat moj video za 4000 naročnikov, jaz sem ga zato naredil, da mi nam treba to več odgovarjati. Ampak ja, dobro, evo, bom povedal. Nekaj se gor dogaja. Lepo sem ga. Nice. A jebem li ti, ej. Kva da fuck? Če pa to ni bil hacker, pa se pa odam. Kva hočeš? Dobar. Fuck, no, kdaj bo še ta gifting? Ok. Jaz sam zamenam skin, pa ga pa nekaj cajta tako pustil. Ne vem, kva bi imel. Bom imel to žensko spet, ki je Kinga. Pa mogoče bom imel na Natale. Ne. Ščit, mogoče v ščit pasu. Pa ogen, pa... En pa dal, kva da fuck je to? Ne, to zgleda, to ni cool. Moj kar tega spet, še kar v bistvu. Pa... Tole, to po moj zran paše. To moj zran paše. Ok, gremo. Evo, zdaj so pa sestrce. Ok, mogoče zelo pogledam... What the fuck? Imamo search chest in snoopy shores. Ok, search floating lightning bolts. Ne vem, what the fuck je to. Follow the treasure map found in risky reels. Tudi ne vem, kaj je to. Ok. Nova igra. Dobro, lej, vsako igro do zdaj nam je šlo bolj. Tako da cool. Oh fuck, čist sva ista. A to naredi to? Sloh vel nisem. Oh, grad, nice. Ok, nice. Ok, še 5 sekund. Skor preko 5 minut. Oh, to jaz poberem. Kaj pa stelim? Ne more, a kar tle bo, kva žoga? No, zgleda se me brcno. Ja, logra sem, bom pa jaz naslednji čez lokacijo. Jaz sam tuk upam, kad on se tuk dolg snijem, kad bo nalaz snijem tako še manjke eno uro, tako ene 45 minut, pa tako full zedi tam, da to je vode po ene 5 do 7 minut. Ampak, da on se snijem 3 ure, upam, da nav folk motu, da nav, ne vem... Da nav folk motu, realno. Da nam prišla sestra sprašovati, kaj ni naleden čaj. Kaj jaz nimam pojma, kje je. Da fakt, no, gdje se odpri? Jaz res ne vem, kje je. Ni naleden čaj. Dobre. Moram ga malo prišparati. Nos je dolg dan. Ampak uživam, zato ka... Včer sem ti vprašal, ne. Ej, Miš, a mi jaz sloh zdržal pač tuk dolg snimati, ne. Pa je rekla, lej, če je to nekaj, kaj te veseli... Ni problema. In jaz sem šel s takmo attitudom danes snimati in nimam nobenega problema. In v bistvu sem zelo dober. Tako da, mogoče tudi lahko live streamal. Sej, ne, če ste videli, ful smešan je bilo. Saj ben, na Instagramu sem objavil prej nazaj, da mej mami mi je tako napisala, da je videla pač stream pa da je hudo. Sam, da zdaj končen vid, zakva jaz skozi težim, da rabimo boljši internet. Tako da ja, boljši internet prihaja, ker sem se pa prej nazaj s fotrom pogovarjal. In je rekel pač, da ga bomo zrihtali, kaj do zdaj ga nismo lih rabila, ne. Zdaj ga pa pač rabimo. Skar. Chest. Kje so pa... Aha. Kje pa je kdo? Aha. Lepo, lihte zadnjo sekundo.
Ok, dobro, dosti zdaj banci. Pej dol, pej dol, pej dol. Kdo te je sem gor postavil? Boh te nima rad. Jesus. Bomo mogli malo delati. Bomo mogli malo delati queste. Ok, jebi se. Tam od spot je. Tebe mu zivko zdirikt, tukaj. Napustile čest. Ok. Tebe ne rabim, te dokor sem. Moj mitak skar. Še malo več mitkov. Ankol ni preč mitkov, veš. Mitki so fajn. Problem je sam, kaj jih ni, takrat pa niso tako fajn. Kaj bi ta zvok? Materijala nimam. A zumo je motom, kam mičeš na koš, realno lahko vržeš na koš. To so zih dodali, zato so vjeli, da jo to vsi probali. Pedo. Tle nekaj čest, sam nimam pojma kje, ko ga slišam. Boh ti pomagaj. Ok, nice, evo se že izboljšuje. Ravim tole, da se pohilam, tle ima shotgun. Skos me, majke, mi zelo sem dobil že čet... Cel dan, zelo je ura tako, koliko je ura. Ura je evo, pol enih, malo manj. Cel dan, menim ben klicov, cel dan sem ležal sam v Safaru. A važno, da zdaj, kaj snimam, sem dobil tako četrt neodgoren klic, pa hvala za tole. Pa baj dobil od tebe, sem dobil klic. Joj. A rabeš kaj? A rabeš me bi to? A? A rabeš to? Dobro, gre. Nice. Zdaj vsi. Se pravi, vsi rabu. A to se voz. Ajde, Miki! Daj pet gor. Fortnite Racer, to je moja najljubša igra. Sam povem. Čak bom označil, kam greva. Ač kaj greva v retail, klinc. Ko gre to hiter? O, moj bo, koliko je to dober, ne sebe. In ja, Jakam Linar sem videl, da sprašval na spletna stran, če je tole not. Je. Evo, in pol kar naenkrat priješ iz Sahare, v kočev je. In spet vse zeleno, tam imamo medveda. Čau medo. Glede, kam ben ga ni. On stoji na en stran. A slučajno zra ne, galo stoji še en. Mi smo pa mislili, da je tole hodo, pet stran. Tale je hud avtoček. Mogla vas tijo spet na resnem video skup. Da se pelava z avtočkom. Pet gre. Evo, jaz imam vse, kar rabim za dobro igro. O, fuck, koliko je to dober. Ja, je, kar tipe, bom jaz vozil. Mislim, lih obratno, sorry. Bom jaz stražil. Čak, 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 čak. Aja, ti mi itak ne slišaš. Jabučak. Jabuk je bil. Dobar, pa spoh te prezlagam, itak ne veš. Ne, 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 čest je tle. Aja, okej. Ne! Jubič! Dobar, sve prav. Sve prav, krmej ga. Zdajte pa nam revival, kot ubijal, tukaj smo ukradili moje orožje. Ok, klen inač.
O, a te slovo dobil. A, je. Upam, da bo danes kakšno zmaga, gledam tudi tukaj dolg video. Bilo fajn, malo, ne? Pač zmaga nič ne škodi, če smo čisto pošteni. Sam ja, kukor sem rekel, za naslednjo igro moramo pogledati. Gre bolj na sredo. Moramo pogledati challenge. Kaj sem mislil tako, če že tako dolg delam, če že tako dolg igram plošo, vse challenge na redu. Kaj pa je zdaj s tomato... Tomato ta... A to ti podiraš, dobro, okej. Kaj je zdaj s tomato townom? Upam, da je v redu. V glavnem folk, da jaz še malo razložim naprej una vprašanja. To ni naslov tega videa, ali kar koli, zato se mi je zdjel, da on smo to govoril, da nam dal njega naslova. Močem dal tako mega video ali nekaj. Ampak... Ja, po mojem, da je bila zadnja stvar, ki sem govoril, kakšen imam računalnik. Realno... Ga lahko vidite v fak... Ja, zameni za zeleno. Kar vzem, vzem, vzem. Vzem! Klinc te gleda. Okej, run! Zadnja stvar, ki smo govorili, je za komp. V glavnem, ja, pri 4000 od spodcu je vse napisan. In za mikrofon, kamero, vse. Sem tudi še nekaj povedal. Pol en, veliko vprašanje je bilo, kako sta se s Tio spoznala. V glavnem, s Tio sta se spoznala tako, da jaz v bistvu tako rekreativno jahte prodajam in je bila ona ena od unih, ki so pač kupovali te jahte in sem jaz pač tako rekel, okej, a greja ta prv, ne vem, a greja na pjačo, da se zmeni pa, ne? In pol, kar naenkrat naslednji dan, sem se zbudil, nekaj mi je glava bolela, pa imel sem poročen prsta na rok, tako da ja, tak je life. In pol sem kar ustavzno. Ne, hecam se, pač, spoznala sva se, jaz hodim na to bi isto vprašanje. Sem je veliko folka tam že spoznal v, ne da se hvalil, v Radovelco, na medijsko, zdaj bom tretji letnik. In spoznala sva se v prvom letniku, ker smo imeli pač odmor glaven. Sva šla v bistvu, sem videl pač, da je taka zelo lepa, najlepša, ful, pač prijazna, pa mirna pa tiha, sem mislil, da je. To za zadnje dve stvari. Ampak na koncu gotovila sem jaz bolj miram pa tih. Ampak dobro, pustimo zdaj to. V glavnem ful mi je bilo všeč, je bilo pač ljubezen na prvi pogled, sem jo peljal, kakor sem rekel, na kavo. In kaj ona naredi, ne? Ona proba, no saj predvideva mene tam očarat in svoj rokav od... In svoj rokav pomoč v kofein, pa je bilo najbolj sram, meni je bilo potem najbolj bed zano, ker sem vedel, da je bilo sram pred mano. Oh, she's gonna face me for this. Oh, fuck! Dobar, ti je vprašaj, kaj to razlagam, pač, more, pač, hočem, da moje naročnike vejo. Pol, kje živim, pač, itak, da točne lokacije nam povedal, ampak živim v Kranju in okolici. Ampak, dobro, sem skor sem odbil tole. Ampak živim v enemu lepemu kraju, ne tako, ne Savska ali pa Besanca ali pa... lepa. Dobar sem te. Živim v enemu lepemu kraju, to je vse, kar bom povedal. A jebem ti, ej, fucking, ko me lost granato, no. Tijan, dej jih. Ne mene. A jebi ga, pom pa pil leden čaj. Dobar ti gre. Okej, sploh ni šlo tako slabo. Evo, pol ure živim, pa počutim se, kaj da je šlo mi dve minute. Ok, zdaj grem jaz malo ven od tebe. Bom pogledal, če še kakšen drug, kle. Kar vse invajtov. Moče pa kakšen pršu.
Ja, dej, Žan, dej prid. Aco! Dej, Aco, prosim. Pet špila. On je rekel, da mi bo zamenil. O! Rek se. Aco, se slišmo? Ja, kurva, so jaki skinni. A ne da so. Meni je isto fukus. A sledi tega, ko je na začetku, ko se spremenil v največjo ono mačko, a sledi? Ja, dej si malo malo mikrofon poti, halo člov, kaj ško se te sliš? Dobar, čaki. Audio, party setting, ne. Kaj gor? Sam malo malo poti se, dej se. Kaj se bo? Bolj, ja, pa ne der se v mikrofon, kva ga imaš v gobcu, pizda, ven ga, dej. Čak, jaz sam zamenam. Jaz sam zamenam, bom dal krila, pa tale. En drug skin. Ma ne, nam je spet tega. A ne da so hudi skini? Najbolj, jaz sem mislil, da nam sploh kupil tega. To največji sranje sem mislil. Meni so ful dobri. Jaz sem šel tako, A se tako zgleda, kaj narediš prvo vin? Ne, pa verjetno dolg nam. Poglej na YouTube. Bom poj. Tega bom dal. A ti tudi zemlje navaš skin? Ja. Greva v tale, kvaj že. A jebem ti mater. Greva v un, kvaj že. V puščavo. Pogreva pa lahko še v tn, kaj zdi ni več anarhije. A ne da ga ni več. Ja. Ejo, zdaj sem pa še izdel svoje settings, se tako imam isto manjka ninja, ne. Aja, jaz drugač snimam, ne vem če sem trekel. Ah, ne vem če slišil. Fuck off. Oh, voda. Ta voda stara. Pa čakaj, da začnem stream, jem tudi zdaj malo streamo. Jaz se lahko. Pa če zdaj snimam, jaz snimam že malo več kot pol ure, no. Pa ceš, da on si un... A ja, za un video. Da on si un grande video, ja. Pa malo igram s folkom, pa sem rekel... Malo s tabo, kaj spač moj mali prijatelj. Mali. Čakaj, da začnem. Ha, zdaj sem pa ga. Don't! That's my wall. Kam greva, si rekel? Čak samo. A greva lahko v Dastija? Jaz v Dastiju še nisem bil. Zakaj tega kraja niso poimenovali? Ne vem, ne. Sam ne greva za Ike. Drugače, tu je... Mislim pač, najljubši kraj imel pač za zmago pa to zmer tle gora, ne, ampak... Tako, estetsko pa to, pa tole. Zgleda mi kaj nekaj izuriti svojega zmaja. Zgleda kaj fucking... Zgleda... A ti poznaš band Amon Amarth? Ne. Like vsi, ko poznate. To je tako najboljši v life v metal band. Nisi rekel, kam gre, tako da sem jaz sam skočil pa še v riski. Dobar. Lahko gre pa v Dastija. Kaj še nisem bil. Kaj je v Dastija? Vidu dreves. Kaj sem začel live. Ok, nice. Stream pač. Čau, folk. Čau, folk, Juri tukaj, na Aleksandrovem streamu. Fuck, mi jako. A ne da je, a imaš ti dober net? Ja, imam je. Kva so te stvari, moram eno pobrat. Kakšne stvari? Te zlate, kva je to? Ker lahko, nek lahko gledaš na njih. Moram avto najdet, ker lahko si v avto. Ja, jaz sem prejšnjo igro, po mojem, da je avto narejen za tri osebe. Ti si še žujo, mrga. Možeš prilagati. Tako 3 sekunde sem težil, jaz nič nisem dobil. Ali lahko se en ubije, da spektaj tam, no. RPG. Ne, nisem se niti obrnil. Dobro, tole ni kraj zadaje, vaš ali kam drgam. A že? Fuck. Se... A moramo iti? Morš, daj ti sam pet. Dost, že zdaj te nam dost. Nisem šel, če bomo šli pola, prav pred večerjo. Ti se sam zmen. Pa se bomo pa koga poli kurat, da se tle streama pa, pa snima. Ok, čau. Kar sam zmen se, kam greste na perutničke, akva? Ujebem ti, na mali ekran ja. Sem dal. Dva gledata. Stream. Ja, jaz pa ti. Direj. Štiri gledajo. Alo, miš da je nehal snimat, če sem dal po nesreč na mali ekran? Ne vem, to pa ne vem. Ne, ni, kva je zdaj to, no? Full screen, ja.
Zakaj pa to? Po mojem, da lahko že giftaš. Daj, da vidim, če lahko, če sem že štirikrat, trikrat. Proti naredi, da lahko. Ja, daj. Ne, ne moram. Gifting, let to yes or no. Yes, gifting. Ja, ja, yes, moraš imeti, yes. Yes, moraš imeti tam. Daj, pet ti sem špilat, no. Jebej zdaj to. Da vdob. Da redi ti. Sve sem. Greva zdaj na uno. Puščavo. Prav. Jaz sem prej lihko napagnil, un avto sem lih vozil. Avto si vozil? Ja. Pa prosto, tiška še ni, ne klikne un srček, da bi me followal. Kdo tebe followa, ej kašen si. Ne, sa ne, šala, šala, Alex, šala, ac, prosim. O moj bog, alo, tko... Okay. To, pa. Sem greva, pa grej na... Kam? Drugo greva, sem ne. Kam greva ta prvo, kam greva ta prvo? Prvo, kde sem ne. U loot like, a ja ne sem, okej. Okay. Sem greva nekam, ka ni to folka, a greva sem, a greva sem. Loh. Dobar, okej. Okay. Ok. Ful je nice. Drači, jaz sem pa... A si že bil v Fortnite v puščavi? Še nikoli. Jaz sem videl... What the fuck so te stvari? Ja, pojď gor, pa kar razletiš. A zletu? Ja, sam ne in zakaj je to dober. Neki legendary dual pistol, JT bi ga vzel. Wow, fuck, pa begi, begi, ne ti imam ne. Fuck off, aja, odozad me je zadev. Dej, pazi, pazi, pazi. A zgatil bu? Ne. Dej, alo, dej mene prit rešet, prit mene rešet. Sam da zamem to zanuliš. Prit sem, no, ubuš, please. Ta skin mi už zamenal. Mi si mi tak ne vidi, ko sem Rex. Ha? Noga ti gleda ven. Pa pi, kva je, no. Noga ti gleda ven. Na en mini. Aj kaj za healat? Hvala lepa. Da jem zelo teku. Čist počas. Počak tle, ne id za mano. Jaz sem tle, tle en umrl. In je pustil za sabo svoje dobrote. Bandaže je pustil, bandaže. Tako je. En je postavil trap, kle. Trap, ko je nek postavil. Tud loh, tud trap če mu paše. Ok, dober. O, oh, fuck, eno je vrgo bombo. Pojď, pojď. Oma ga, kle, gor. Ah, fuck. Jaz sem kar počas pohilal. Po mojem, da smrtu. Sem, ja. Ki pa se? Vse sem odal zbol. Konč. Hitro ga bojo. Pa še ta skin, ki je tep najbolj všič bil bo. Fajn. Ok. Zdaj malo za stalno zamenil skin. Čakaj, bom še jaz zamenil skin. Evo, cel komplet. Kome to mod te klicaji, no? A zdaj, kako dobro, da moram vse poklikati, da dam pa lahko spet izga gor. Kje pa je zdaj? Evo. Ok, daj zdaj malo vijem challenge spet. Search floating lightning bolts, to ne vem kva je. Follow the treasure map found in risky reels. Ok, grem zdaj to pogooglet. Zdaj, kaj pač, a ne. Najlažje tle gor, najlažje na Instagramu, se smo že objavili. A so? Back bling je to, to, kva je to? Kva, tako hodov unta... To se mi je, joystick. Ok. Ok.
Fuck, kje je to ono? Aha, čak, da najdem, okej. Fortnite, daj bod stifti, no. Fortnite. Follow the treasure map found. Follow the treasure map found in risky reels. Ne znam za ko. Kaze? Kaze? Kize je to? A? Daj, shut the fuck up, koji ti je kurec. E, jaz moram iti, Jurem. Pa najbolj da greš. Ajde. Ajde. Da gremo. Dobro, gremo pa še malo, gremo 50-50. Nisem še šut, kar je peta sezona. Se pravi, zadnje pol ure. Ja. Nekak ne najdem. Season 5, week 1. Bom dal tlele zdaj kar play, zato se mi naloži. Risky Reels, a ne? Moče že video. Itak. Ok, moram dati potih. No, da vidimo, kje je to. A ja, to je tle. Dobar, tako ali tako sem hotel kje it. Ok, ok, nice. Evo, se opravičujem za tole. Se ne bo ponovil več kot 18-krat danes. Ja. Nehi, mir v svetu, hvala. Ok, še malo. Zgleda na 50 na 50, na 48 na 48. Vsi imajo ta kurčev gentleman dab, sam jaz imam te stare plese. Ok, cool, mi smo modr busik. Kam pa bi šli? Nijem šel kar sem. Zato, ker je temle zvezdica. No, vi kar pejte, ja. Jaz grem pa zdaj. Mogoče sem razmišljal, da bom na tako eno uro pa pol naredil cut. Zato pa, če ne vem, da se malo spočujem za pol ure. Ali pa ne vem, ali pa nam. Pač hočem, da je ta video dolg približen 3 ure. Mogoče lahko tako kakšne pol ure manj, ampak tam okol mora biti. Tako da lahko za zihar rečeš, koliko je dolg video 3 ure. Tu če pač par minut manj, ali pa par minut več. Ok, najprej segamo za gift ali z itemi. Pogremo pa kele gor. Zato, da boste videli. Sej tak veste. Ok, dual pistol, ne vem kaj danes s temu. Ok, metki, kva ne z metki? Aja. Če nima metko, itak nič nima. Ok, vse je pobral. Ok, hunting rifle. A pa lahko ga uporabim, ga dobu, pa sem prašam. Ne, nočem težiti, ali pa kaj. Ok, dobro, zgleda, da ne. Ja, zgleda, tomato head-a ni več. Dobar, skin pa upam, da še kar dobim. Moram malo nabrati stvari. Ja, temle v glavnem, temle gor. Zakaj smo se pristali, temle gor bi mogla biti zvezdica. Pa kaj, kdo hoče od mene? Ok, a to spet piše. Zdih mu žal, ko ni mogel več streamat pa snimat. Tak je live, evo, wow! It's over. Moram poj. Bom malo delal, kogar sem rekel za žene osmič verjetno tile challenge, da nov brez veze, mislim, sej ni brez veze, sej Fortnite, pa je boljšega kot Fortnite. Ako pač sam tako. Razpoka v zraku je še kar. Gremo malo na brče kamenčkov. No fajn, njih je že več. Jo, da pa mi je vsaki uporaben ga.
Malo delač imam do kruga, a ne, čak sam da pogledam. Ajoj. Dobar. Nikaj sem še danes hotel govorit, se mi zdi zelo važen. Sicer to niso ljudje zelo spraševali, ampak... ne vem, velik drugih slovenskih youtuberjev, sicer ne razumem zakaj, je začel mene nekaj hejtati, pač razumem pa zato, ker sem jaz odkar od enkrat prišel, a ne, dobil dosti ogledov, pač spet brat je rekel, da se nahvalim, ko to govorim. Ampak ti roasti pa vsi to, meni se zdi to brez veze, meni se zdi, a ne, že tako ali tako je pač YouTube scena slovenska zelo zelo majhna. In pa je najbolj, da se še nas par krega, kdo je boljši od to, meni se zdi, da bili vsi skaploh najboljši. Ampak ni to to, kar sem jaz danes hotel govoriti, je v bistvu bolj, zakaj se mi zdi, da je moj kanal uspel, zato ker vem, da ni zato, ker sem jaz dober v Fortniteu, ker zato nikoli ne bo, kakor vidite, jaz fucking scrollam, da menam orožje, a ne, že kaj se vidi, ne vem, da bi tipke pritiskal. Mislim zato, ker sem v bistvu, pač, da je treba biti energičen, pa v bistvu prijazen, a ne. Ampak če ti druge hejta, že takoj nisi prijazen, a ne. In vem itak, meni na primer en naredi hejt video o meni. Itak vem, da je to zato, ker če jaz naredim video nazaj nemu, bo se tavžen folka šlo na njega subscribat, a ne. Ker bojo vel, uzel pa en bifu, Jake Paul stina, huu, a ne. In jaz pač tega res nočem, jaz bi sam pač rad, ne vem. Jaz sem si cel življenje sem hotel delati YouTube in sem imel že dosti veliko kanalov. Ampak pač, nažalost, oni niso uspeli. In zdaj sem končen, v bistvu jaz sem imel cel življenje željo imeti 100 naročnikov. A ne. In sem res trdo delal, ampak na unih drugih kanalih ene 4 sem imel do zdaj, samo ne sem vse druge zbrisal, razen pač JTB-a pa tega. Pač... in končno se mi je ta želja v resnici šla, da imam pač... 100 subscriberjev. Pač zdaj... A sem jaz čest razbil, pa jebem ti sve i tega. Takole. Takole dolg snimat mi je pa kar všeč, to sem mogel pa navadat. Pač mogoče ne za videa, ampak tako, ko bom streamal, ko dobim boljši internet pa to. No, zdaj pa sem nekaj naredil, skruha drek. Treba počas, kaj? No ja, pač res, in tudi v komentarjih, ko se folk, naprimer, kega, naprimer, en men napiše eno, naprimer, zdaj govorim unmu, ki ima rad moje videoposnetke, a ne. Znač ne robe, če jih nimaš, sicer najrevijem, da če jih nimaš, da pač sam ne gledaš, a ne. Tako, ko ženske, naprimer, ko se ne slikajo nage in pol napišejo, če ti ni všeč, ne glej, tako isto, kle. Jaz sem kle, če vam je všeč, sem zelo vesel, glejte, če ne pa pač ne, a ne, ampak, zakaj to govorim? Zato, ker če meni napiše en grd, en hejt komentar, jaz tako, tako meni so hejteri, to je toliko brez veze. Hejter si samo, če nimaš lajfa, ali pa če lajfa nimaš, pač realno, ni druge, kakor to, da si brez lajfa. Tako da ja, meni se dosti jebe za hejterje, ampak, če vidite hejt komentar, ne, in imate pač radi mene, jaz sem itak vesel, da se nekdo zame postav, če meni napiše, da sem to pa um pa tret, ne, ampak oni v bistvu to hočejo. Hvala lepa. Oni v bistvu to pač hočejo, ne, da se pač vi oziroma jaz odzovemo. Zato, ker... Zato, ker so pač bolni v glavu, realno, pač ni take logične razlage, da pa zdaj rekel, no, oni zaradi tega dobijo večno čast in slavo in kabnarja, pač nič nimajo tega. Samo pač, ker so brez friendov, brez punce, brez fucking starših ne marajo. Ker pač nimajo nič, na kar bi se lahko drugače ozrli, ne. Ker, naprimer, jaz, ne, naprimer, da mene nekaj spravo slabo volo, ne vem, ena stvar, gram lahko sem, naredim video, dobim lepe komentarje, sem vesel, da sem nekaj naredil, starši me spodbujajo, pač, naj punco imam, ne, ki me isto spodbuja, pa pač, mi pomaga, če imam pač težave, ne. Tako, ki pa piše hejt komentarje, pa nič od tega nima, pač. A ne. Tako da,
Jaz se na take ljudi sploh ne oziram. In če vidite, da je to, sam puste, lahko reportate, sicer vas ne silam brez veze, vse skup. Ker, če so taki komentarji, pa če so taki komentarji, jih je itak tako na 201. In je v bistvu čist... Dobar, tukaj da čemo kot zdel. Čist brez jaz njimi ukvarjati, ampak dobro, zdaj namo več imeli takole dark sceno. Uhuhuhuhu. Tem požaru dobi moj life nazaj. Evo. Dosti zmagujemo, drugač. Tako da, če hoče imeti dober kanal, noben mu ne želiti slabo, on noben ne govoriti slabo. Jesus Christ. Pismo ti bilo, ej. Fuck off. Ok, dobro, hvala bratje, hvala. Snipes mi je, fajn. Moram malo se pohilati. Tako da, z dober kanal, ful se treba truditi, pa ne obupati. In bo pač prišlo do tega. Jaz ne pravim, da je moj kanal dober, to so samo moje... kaj delaš? To so samo pač moja predvidevanja, kaj treba delati. Skaj pa... A jaz nisem pobral tega. Premikaj se, eno vojno imamo. Kaj Enderman, pizdje. No, pa gremo in headshot. Boom, knock. Ni bil headshot, ampak je bil knock. Zona gre dober. Oooo, kva so me podrali tega. Don't, leave me alone. Neee. Fuck. Ma vodice bom. O, fleno, fleten. Hello. Oj. Zdaj še kažem svoje ostale stvari, na ote rekel, da nisem. Ja, fuck. Jednače ne, poramo še malo solo. Ena stvar, v kjeri sem tudi hotel govoriti je... kako snimat, pač se prav, kjer programe uporabljam, zakaj, pa vse to. V glavnem, za snimat uporabljam Shadowplay, ki je čist zaston, če imaš ta Nvidia grafično kartico. Odlično dela, s tem tudi zdaj, naprimer, snimam. Ful dobre so lahko nastavitve, v bistvu, če delaš take videe, kaj jaz zdaj, je to po mojem lahko, poleg Photoshopa za thumbnail, edin program, ki ga uporabljaš. Se pravi, to za snimat, ful dobro video dela, 60 frames per second, lahko tudi 4K, pol, kaj se še hotel reči. Lahko snimaš in svoj zvok in odigre, zato da potem lažje sync-upaš za Audacity zvokom, ki ga snimam pač posebej iz mikrofona, isto, ne. Jaz pa zdaj prav razlam, ko jaz pač snimam tudi danes, ne, tako kot vsakič. Pa navadno aplikacijo za kamero, uporabljam za svojo Logitech Brio, to sem rekel samo za 4000, zdaj pač ta kamera, Logitech Brio. Pač najnovejša, ki bom prišla, tudi Ninja ima. Gremo spet sem gor, a sem prav označil, nisem prav označil. Tukaj sem mislil. Dobar, en se želi povezati z menoj. Ti se sam povezujte s tem. Okej. Pol, ko posnamem kamero posebej, zvok posebej, pa video igro z zvokom igre in zvokom mene, pač mikrofona posebej. Vse to dam v program, ko se imenuje Sony Vegas, najboljša programa, to je za editat.
najboljša programa sta Sony Vegas pa Premiere Pro. Mogoče je Premiere malo boljši, ampak v bistvu ni mene velike razlike, ful lažje je Sony Vegas za uporabljati. In kaj sem želel reči, ja. Pol pač sync upam, pač na začetku vsakega videa tako plosknem, ali pa eno tipko tako ful na glas pritisnem, a ne tako da se sliš. In pol vse na to dam, na to linijo, ker pač tako zvok poskoč. In pol od tem naprej editam, dan gor ta pač... Fak je slenoč nekaj, kaj je. Ok. In ja, to je to, pa naredim v Photoshopu thumbnail, ali pa no zem jih dela ta kelpo, kaj ga... in pol v bistvu, ja, sem enkrat to še malo bolj pokazal, pač te moje, kako snimam pa to, če sem zdaj kaj mogoče falil. Ampak ja, to naj bi bilo v bistvu to večinoma, no. Zelo rad delam te stvari, kakor lahko vidite, zdaj so videi vsak dan, ampak v tem govorim malo poj, zdaj jih kar nekaj časa ne bo, verjetno še več kot 10 dni. V bistvu ne, ne bo jih 10 dni, pa pa ene 5 dni bojo vsak dan, pa jih pa spet ne bo en teden, pa pa spet bojo pač normalno. Tako, toliko cajte v tem mogli zdržati, fuck off. Ok, to zgleda ni kraj zame. No, mislim, je tako kot tema sam, je preč folka pa premal luta. O, hvala lepa. Kako smo kaj ščalniče? Enega smo sam naredil. Ok. Search floating lightning bolts. Ok, ima pogledati, kaj je to. A ne, bomo ta prvi tega aluminium suponent in retail row, gremo v retail. Ja, zdaj sem malo pogovarjam tle z enim dobrim friendom o giftingu, pač, če... Ne vem, pač, gifting še ni vam prišel, ampak, ko pride, mene res zanima, a bo, kako bo to zgledal, a bo, a bo, pač, fucking, kaj sem hotel reči. A bo, oh, fuck, kaj sem zatika. Pač, a bo tako, da menjavaš, a tako, da prav giftaš. Ker meni je najbolj všeč, da lahko sam giftaš, ampak me pač skrbi, da bo pojet tako, kakor, da moraš ti kupiti skin, tako kot na Steamu, če kupiš igrco, ne. In pol je, ali jo giftaš, ali pa purchase for myself, a tle isto tako, ali tle lahko sam prav giftaš. Ne vem, ful si želim imeti, pač, ne vem. Če kdo hoče kaj menat, pač upam pač, se veste, kjer skinu so mi všeč Black Knight pa vsi te. Tako če imel Black Knighta, pa bi res pač car. Kaj smo rekli, da gremo? Fakt, sem pa pozabil. V retail, aha. Ok, v retail gremo. Zato, ker pač je tak life. Aja, zato, ker imamo fucking misijo. Gremo tako malo vse, zdaj moramo malo dol cajta preživeti. Tili lightning bolts, a je to to? To mora biti to, no. No, čest sem šel, nice. Mogoče kaj pa če tako poberem? Malo drugačen vidim, da se taj font. Kaj če tako poberem? A ja, oh fuck, moram prav pobrat. O jeben tis. Nisem mogel prej povedati, a. Moram prav pač E držati. Ok, dobro, to pa ful lahko najdeti, ker skozi lebdijo. Ok, enega imamo. Six to go. Shit. Dobar, ni me videl. Jaz sem toliko mrtv, zale. Sploh nočem niti razmišljati, odem. Au, ti sam strelaj. Mislim, se ne znaš meriti, sem videl, ampak... Tako načinja, da se branu. Koliko sem jaz zelo mrtv.
Da, a lahko dobim saj pištolco, sivo pismo, saj da sem nam filmil, da sem se boril. A lahko saj neki, o, čest. Ok, zdaj pa dozaj, bancije. No, ali pa ne. No, dobro, nas od tega ni ubil. Nice. No, nice, ok. Gremo kaj drugo, ma ne, gremo kar naprej solo. Pa, a smo kaj še ga ubil zdaj? Dobro, nismo. Namo šli še enkrat, kaj moš malo bolj poje. Srčes in Snoopy Shores, to se mi pa ne da zelo delat. Srčes Supply Lama. Ok. O, Battlehound, tega pa ne vidiš več velikrat. Hello. O, ti imaš tudi to, lej, ga imam tudi, ga imam tudi, ga imam tudi. Ok. Zopet je malo del prežveti, tako da bom šel se na kar lepo sem, na sladoledarja mojega. Zato, ka... Zato, ka, zato, ka, zato. Evo. Zdaj malo razmišljam. Kva je, no, o moj bog. Kva je? Kva oč? Kjer? Daj spizdi zdaj, če snimam, koji ti je kurac, kašen nar. Ok, dober, venga ni tukaj. Neki so font spremenili, sem je da rad Josu všeč, po mojem da je isti, kakor je pač unkaj Fortnite zdaj mu napisan. Se pravi pač ta glaven. Nice. Ok, sicer vsi pravijo, da ta snipe ni dober, meni je dober. Meni je cool. A, še metki, nice. Čim več metkov, še metkov. Fuck. Dobar, važno, da smo not. Na, še zdaj bom ga spil, moče dobim še ta male. Pa moče bi dobil lahko še shotgun, a ne? Sam ne. To bi bilo pa že preveč. No, se na to tako tako požaril, zato ko nima druge. Pet. Risk je direkt. Itak zdaj ben ga nauklejal, pa mogoče tako en. Zato ko... Ko so šli vsi kaj gledat nove stvari. In lihko to rečem, je en tam. Ok. Dobar, to je bilo zdaj to. Se, lih hotel sem reči, oh fuck, kjer noob, in potem bi tako me izskorubal in nisem pa načel rekel, ker če bi to rekel in potem ne peditev. In vsi jebal v glavo. Ta pištolca mi isto fološi, čeprav učin ljudi ni. No, razgleda sem jaz pač drugačen šlok. Tebe raj vzel. A, nisem vzel, dobro se vsem. Zdaj se pa res lahko nalutamo.
Fuck you, no. No, full dobar. Ok, še en je šu. A ja, fuck, na robe držim, jaz pa tako zakva ne zamena. Ok, zdaj so pa treba malo čuvat. Ok, dober. Zrak je čist. No fajn, zdaj pa še stati še zaradi tega ledenga čaja. Moj, da ni ben ga več. A je tle bil lahko čest? Čas. Ni ga, ok. En je že bil. Ok, čest. Zgleda, da le ni bil še en tle. Tole bom minal. Mislim, na omenil sem, da požrem mojega slrpje. Ok. Zero smo dobro začeli. Kako lahko vidimo z temole rogom od mojega samoroga. Če spremem, ta samorog tako dela, da pač se ta njegov rog obarva skozi bil na temno, pomenda rdečo. V bistvu pač na temno barva. In ja, to je to. Da vidimo, kaj imamo tukaj. Pištolce in metke, se pravi, kada ne bi imel nič v bistvu. V tem modelu igre. No, vsaj do konca smo se pohilali. Dobar, sem vedel, da se je usplačal sem notit. Odspot je tudi čest. Jump pad, vzem ga prosim, hvala lepa. Še mitke mi daj. Dobro. Mislim, da je to za zele. Za tole bajto, 21 volka, 2 kila, kar v redu. Fajn bilo, da bi vsaj enkrat zmagal, no da ne pač bil video tako čist brez zmag. Da rad bom še pa zmagat na 50-50, briga me. Se 50-50, če bi tako, ne pravim, da pač 70, mislim, da pravim govorim, ne pravim, da folk ne zna igrati tam, ampak po mojem se pridejo sam zabavati, no. Sej je pač itak so igre narejene, zato da se zabavaš, to razumem, ampak folk ne pride tako, aha, ok, zopet le 50 moga folka, moramo da vsi vse odsega, kaj pridejo, pa potem začnejo kar nekaj buildat, pa tako. Če bi bilo tako kak na reklami, bi bilo res epik, po mojem sploh meni ne bi niti solo ta igral. Ampak tako je pa v bistvu vsi se sam, ne jim skrivajo pa tepejo, ampak dobro. Pač, meni se ne zdi nič narobe z njim, pravim sam, lahko sam povem, kva bi bilo lahko boljš, nič pa ni narobe. Važno sem porabil popreč lesa, zato sem gor prišel, ampak dober. Imamo kle dosti stvari, da jih malo razbijem. Dobar, ben ga nisem. Mislim, en tam hodil, en un, ta nov skin, un japonski skin.
Dobar, po mojem smo vse tele kamne razbil. A, še tega le imamo. No, se sem ga videl, sam pa zdaj. Evo, zdaj smo pa res vse. Evo, kam naj dost. Še drevišček. Merry Christmas. To, evo, ajde. Ok, v krogu smo. Meni se zdi, a se tudi vam zdi, da je krog ful likat kle? V bistvu kleno. Au. Ajoj, kva bi bilo škoda, da ga ne bi zelo vzel, a? Eno, čez predlagam, da ga vzamemo. Dobar. Jo, sem res sam pomitke prišel, kakšna budala. Dej, raj teč. Pred sem na odprt mu zale. Ful likat se mi zdi, da je tle Prevailing Woods, tale, krog. In kaj je s tem narobe? Je narobe. A, sem na jump pad, sem misle gor otaboril. En se voz avto mi. En se mi voz avto, gledaj nekaj, kaj sem ga videl. Tamle je. O, fuck, dobro sem ga zdivil. Zdaj glavo vrno. Izgleda, da imam dosti materijala, zato bi fajn, da ga ubijemo. Ok. Dobro smo ga razbil, sam nismo pa nič škode naredil. Ja, Clint, zdaj pa sloh ne vem, ki je. Kako on tam dela? Aha, ti to se tle strelata. A lahko kaj še zadanem, no ali nekaj? Dobar, ful se jih strela med sabo. To mi pomeni še en Bright Bomber, če sem sprav videl. Nice, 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 lep snipe. In ni tako buvna ženska mi popravila, vse stvari, ki so moje. I did that. Jaz sem začel. Haha, jaz hočem un. Daj mi to. Zdaj sem pa ugotovil, da ti avtoček sploh niso tako dobri. Jaz ga ne pobil, če ga ne bi tako na kilometr slišal fucking z onim avtočkom. In kva je zdaj, kje zdaj vas un folk? Jaz sem mislil, da se ene štirje streljate. Ali pa so kle nekje okoli mene. Sam na vsak, če jaz na toliko cajta malo zmrnem, sam pogleda, da ga nekako dolgo že snija. Zdaj snija že 1 uro pa 12 minut. Imamo na polovic. Oh, oh, oh. Oh, ko je šlo mim, no. Imam idejo. Ok. Ne, zakaj sem zaprosil prizorišče zločina? Nijem pojma. Aha, ok, malo bom nabral več lesa. Zato, ker se les pač rapa, ne. Jo, zdaj sem najbolj ranljiv na...
Najhuje, ko me en napade, se jaz ko najbolj ustrašim, mi začne najbolj srce bit. In to ni dobro za nobenega, a ne? Lepo, lepo. Tam sem bil prej jaz. Ok, Aco je rekel, da se nekaj dobrega zgodi, ali nekaj zanimivega, če zmagaš v tej sezoni. Tako da, kaj bom jaz naredil? Znači, predlagam, da zmagam v tej sezoni, da vidim, a ne? Lepo. Še pet ljudi je, tam je fak en na avtočku. En tam na fucking avtočku, gremo se mu fucking skrit. Zakaj sem zmer četrti? Dobar, lej, takole bomo. Meni zaradi tega že prav zelo scatiši, tako da. Ker mi slabo na WC, a ne? Ok, a sem kaj level upal sem? O, hudo, tole je pa nice. Zdaj smo pa dobili tole, gremo probat na koš zadet, sem da najdem. Bom zelo malo tole zamenil. Ok, solo, igram pa na WC. Nisem dal play. En me invito, ajde creature. Hello, hello, hello. Oj. A misliš još? Pa to. Malo gledam skine. Malo mi je v John Wicka skrili, že dolg nisem. Ok, oš kaj govoril, navš, ok. No, fajn, lih sem bil zun, pa nisem šel niti vode iskat. Daj mi sam napiš, če me slišaš. Pa zato, kaj jaz zale snimam, sam toliko da viš. Ok, bom jaz označil, kam greva.
smislu. Ne. Uritel grejo. John Wick skrili zelo lep. Meni res všeč. Mislim, dobro, tako sem rekel, krili itak pa še ono vse, ne, ampak... Ne vem, tako nanga, ima ta en tak prav poseben connection. Ja. Ok, folk, zdaj... bo šlo mi dva, tako sem dal v retailov. Zaradi tega, ker... Moram s tem ubiti 3D. In... Njega ne moram, sebe pa ne vela, tako da je treba 3 druge. Daj pristan sem gor. Avratel. Klinc, lih nav. Ko so šli tok folka na unen kurčev čest, fuck. O, Jesus. No, še 100 pinga, še to, najlepši. Slurpy. Slurpy ni too bad, I guess. A tle notkaj dobrega zame, mogoče. Ohoho! Bolj ka nič. Tam se najbolj pobijajo zdaj zaradi njega kurčega česta. Ne, koliko cajta jaz to snimam. Uro pa 20. Dobar, evo, na polovici smo že v bistvu. Tako da ja, vsi uni v te lohri zdaj drga na tale video, kar skozi hočete daljše videe. Zakaj? Ma sem jaz kar tole požaral, veš. Nam niti šparo preveč. Ej, a imaš ti AR? Poba, imaš AR, no. Why aren't you talking to me? You used to be my friend. Pa to. Zamiru mi je. Spet, še en. Tle gor imaš Tomigan. Kakšni clean shoti so bili to. Dej zdaj ti reš, ti si rekel, da imaš nekog zmag. Un gor je čist slow. Koliko šti zali tudi malo. Nice. Prašal sem ti, če bo hotla z nami igrat, upam, da bo. No, da vidimo, če bo šel on še eno, ne. Toliko mi je žal, da mi ni rata lunga ubiti, toliko malo je manjkal. Bugi, dost hodov. Sam nam tega vzel. Ena mi je bolj všeč, sem da najdem zdaj, kjer rojem. Imam Bena, klinc bom vzel tega unikorna. A gre še? Ok, zgleda, da ne grem. Aj, poj... Yo! Hello. Pa pa nič, no. Ej, Jure! A, jaz lih snimam. Aha, sorry, dej. Kvalo zdaj to. Okej, zdaj rač bi lahko prašal. Se še poznava se, zakaj sprašal sem. O, tole pa hodo. Zdaj, to je ta japonska scena. Ok, veliko XP-a rabimo, to je to. Se pravi, treba veliko igrati. Tole je zelo cute. Tole pa še bolj. Na kjer bi tale ruzak pasal? Jaz sam čakam na tale ruzak, o moj bog, ne moram več. Na tole, kad dobim enkrat tole... No, tako odkom vse to dobu. Tole pa... To je tudi ok. A so to rune gor? Rune so gor, ne se ti jebat.
2 plus 2 is 4 minus 1, da ste v quick mats. Ta meme je čist preveč star, da bi ga še uporabljal, jebi ga. Tako, vidiš vikinga pa nekakšne scene in potem sam tako. Sam stran. A ja, vredno se tukaj pa še kje v... Kaj že? Un. Oj. Oj, a bi ti snimal z mano? Oj. Ne. Ok, pa pa nič. Dej, ja sam je od 9 vrat. Ja, če je že snimam, pa že tako 1 uro pa pol. A ja... A už zraven? Da. Ne. Ne, pa lajeno, ajde lajeno. How dare you. Je dobro, dej. Jesam, dej, dej duo. Ja. Čak samo. Čakam. In kašen ti je tole novo. Meni je ful dobro, pač... Meni so vikingi ful všeč, a ti... A ja, se skupaj, ja se vidim. Ej, a viš ti ful dobri iPhone, jaš kva se meni zgodil? Pas. Jaš kva se meni zgodil z iPhoneom? Nekaj sem zgledal zjebo knof in zmer, ko ga pač kliknem, me tako čist malo elektrika strese. Stresen? Ja, tako, sem ti pokazal v šol, tako. Tako, ko kliknete tako čist malo, ješ kakor uni, ko so uni taki žvečilni, a veš, ko ga potegneš, pa te pa strese. A toliko te strese? Pač, ne, toliko zelo te ne, ampak pač na ta način deluje. Pa tako prv sliš se, lej, posluš to. Ne, ne slišim več. A ja, ne, zdaj ne dela, po mojem da mora biti nikam naslone, čak. Ne, ne, verjetno ne zazna, kadar ja če slišim, pa če se če slušalke slišim. Mogoče sam začutim, kam pa greva? Tega, kam greva, kam greva? Je lahko greva v... Sem nekje kam, sem kaj novo, Paradise Pan. Jaz ne vem, koliko si ti dober, a si ti dober, da reč. S tabo, tako druge, če grem. Ja, dokaj. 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 Nikolo na morju. V redu. A si da reč, a ti veš da reč, da sem te omenil takrat, kad si mi komentiral, Ja, vem, vem. A sem videl. Videl sem jo. A si bil jezen? Ne, navadno. Za kaj bo ti jezen? Da reč, te res pohvalaš. A to šel ti z njimi ali ona z vami? Je, sama sem šla mi dva. Wow, lej ga, korenjak. Korenjak? Korenjak. Alo, Tarik, ti, ki mi zelo pišeš, vse je cool, navaden. Ej, pomagaj, pomagaj, Jure, Jure! Jure! Čak, no. Daj, lovi me, sam ti si life, ampak 5 metkov. Ja, dobro jih uporab. Jebi se šupak. Ne, se samo zdržil. Uvedu je. Sej, da je. Zgab miš, da nisem prišel z dokojim, da si ti viking. Zdaj, če už pošel sem gor, imam jaz za healat. Kolik le lov dol padeš? Ja, daj mi za healat, please, tega. O, daj šupak, daj mi shield, rabim. Ja, ja, dam. Evo, ti izvoli. Lahko mi daš snipe, če hočeš. Ne, to mu zdi. E, sorry, snipe sem jaz najjači, sorry, igar. Snipe v te igr, če mene braš, lahko ne moraš biti najjači. Ampak za fork speed, tako mene napadu. A vzaj meni kaj pustil tudi. Ja, na. Oh, hvala. Fak, danes 3 ure snima, veš to. Ja, vem, jaz sem slišal. A sliš? Ja, s tim bi metke pobral za snipe vse. Ne vem, bom pogledal, pa ti bom dal. Sam prid za mene, veš. Hvala, Juri. Na. 6 jih je bilo, no. Dobre, dobre. Kjer lep mes drgaš, tale to nov. Maš ti kaj še shotgun? O, ne, nijam, še zase ne. A imaš, kaj si dropil metke? Tam, kaj sem prej stal. A ti rabaš on mod, presežem, da sem jih dropil, presežem.
Boš videl. Modar AR sem ti pustil. Jem čak jack popil, imam ta elek shield za te. Ok, dobro. Vse plava. Dobro, ok, krniki. Krniki. A sta ti? Pre mene folke ga. Jaz pa nimam shotgun. Mam jaz. Dej ne umrit, ne umrit, no dej no. To je... Grad ali neki? Pati, pati. Čaj, ne, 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 what the fuck. Oj, majke mi tako, oj, presješan da ga nisam imao da je za mano. Dobar. Sada shotgun za uzenke za tabo. A si ti vidu kaš... Kaj? Te mi je modra taktika, da ti modro zio. Ne, nisam. Mislim, jes modro že mam. Ne, a jo, še zio, a jo, a lahko si. E, tle imam full mitku za tale. Evo ih, 12 sam ti ih tle vrgu. Kaj tu? Kaj je tu neki se uglasil? A sličiš? Ja krog bo zdaj, maken se mi, tle imaš mitke za und, reke. Pa nač nijem za... Zdaj, kam gre mi dva? U krog! Pa nač nijem za healat. Jo, jaz trebam še malo zluta tega. Kaj še pa lutov? Mislim, ne. Ne, za healat trebam malo. Evo, že poj najdla. Ovo sa čutni zvuk, gledaj. Brat, brat, brat. En se repile s golf klubom, pazi, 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 prohaja do tebe. Ne, do tebe prohaja. Upožiri ti to, evo ti medkit, evo ti medkit. Alo, medkit uzem, medkit ti dajem, pička ti materina. Ti pa je. Tle. Thanks. Me ti pa kar skaraj ga. Šupak. Pa... Pa tako, skar pa tako vse modre stvari. Evo, tle tudi skar, alo, evo ti skar. A imaš kaj metko za rok, ki mi sam 14? Mam ja, evo ti jih. Ne, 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 to, ne, to, no, Jesus. Ne, what the fuck? Metke moraš pitati. Ja, si vim, no. Dobro. A bo? Sorry. Ide mi ti poje za stajpaj tega. A ja, no. Se pač ne velik, saj ne par. Aaaa, fuck, čak pa izgled. Evo, na. Wow, kad dobiš les od fucking kaktusa. A imaš kaj za shotgun u midku? Ne, sam 30. A, to slavo. Nice. Kurčevi kaktusi ti daju les, no. Vlada. In kaj pa ti pa tvoja PUBG karijera? Ne da sam već čega PUBG ja špirat kar neki. No, dom se dilam, daj neki, no. Fuck. In kaj ti dilaš? Kjer naram. Kider ja ti to delaš? Ne, ne, ne bi zdaj povijat, biš napisao raj. Ne, da naš pršu šupak. I te dam pršu, astor. Te ne seriš. Pompa na roču, tako da je bananin koktejl. Saj mi najbolj drug prinesi. Wow, a to kao mene mod. Ne, ne vem, ne, sorry. Kaj povijem da je drug, ne, ne. Ja, kaj pa delaš pizda na petrolu, kaj lareš, akva da je tuk drago. Kjera bitna. Wow, pa spel si se. Čest imaš tam. Ne, res. A tebe ne strela, a tebe? Ne, jaz tebe strelam. A imaš ti maybe napoje? Miniš shielde. Ne. Nice. Neću da imam.
Koliko si danes spil kaj pijač? Koliko si danes spil kaj pijač alkohola? A si to videl? Folk pri men, folk pri men. Kje se zraven mene? Kisa jure? Jaz sem tako pod njemu. Basta logo, pes. Kje pa sta? Gor, pri mene. Nice. Lepa je ga, lep. Upa, da je bil šeč video. Jaz sem tako dobar. Spet je šlo na mojhan ekran. Ja, meni gre to skozi njega. Ej, kdo pa je ta? Bino, kaj? Jeb, sam vrčič. A, me jebeš ti malo, no. Dobar, okej. Dobar, si ti je pa kar pustil. Dobar, gremo. O, fuck, jaz ti videl za ta nov Victory Real, ko napiše, evo, tle, imate. Kaš? Ja, ne, pokazal sem v kamero. A ješ ko dobro napiše? Joj, Tarik, no noči ni narobe, boh pomagaj. Kaš je Tarik? En je prvi, ali še, kaj se zdaj, kaj snimam, en je prvi pač v letu nota, ne? Pa me je hotel nekaj vprašal, pa sem rekel, sorry, li snijem, pa mu je tako bilo najbolj žal, tako kot da je en ga ubil. Ojla. Hello. Oj. Kam gremo? Panjo sem. Meni tudi. No, saka, če ti izbol. Aj, gle, maybe golf igriš, akva. A jaz gledat, kaj je golf, a? Ja, je golf. Na gre komad folke to. Ja, full jer ti jaz dokaj tam autoček. No, daj povej. Autočki so na temu rejc preko, stari. Play, ko najveć. Kaj gremo? What the fuck? Gremo sam, play. Okej, dobar. A res full govoru da u kao Egipt pa neki. Pa polnača tega. Pa da bil gusari, ti še naredil video, da bil gusari, Helenar. Če fucking, ajš, pride uno sidro, alo, uno sidro, a ne? Sam jaz ko grem pogledat, ko se ta sidro imenuje, tako piše, poj, kaj sem videl že objavu, tako naslednji dan, tako piše, sidro se imenuje Vikings, pa sidro. Ne vem, ko se... Ne vem, ko se sidro reče. Aj ga magan. Ne, največ polka igra. Kje? Gle, gor. A si idu une kamne, kaj ih imaš da glajdeš, kaj? Ne. A ne še vidi tega? Oh, fuck, le, cijel tim. Ej, gledaj, cijel tim! No, si fajn. O, tri sem nako, ej ga, zelo, iz prve. Jaz sem napad tam pištolo. Kdo, se bom gledal. Ajde, sakač. Skoz ti, a tebe je iz prve obuval? Ma, ni me sloh hun, en drug me je iz tanka greš ti zale proti njemu. Un tam me je. Kvas pa zale mimo sekal. To je, če res zgnila ta pištola. Drač, ne, ful dobro je, drgač. A ja, to je mrtvo že. Ja. What the fuck? Za ta... Kašen noob je bil tu...
Oj, tega nije materijalno, će pizda, mislim da je materijalno, a... Ajdemo še. Hvala. Kar basket pa golf lahko zdaj igraš, stari. Ja, sem dobro. Prvo igraš, igraš. Ja, ampak zdaj, kaj ni playgrounda, itak brez veze. Ja, popajam. Jaz sem prišel kot temporary mode. Ba je. Ja, upam, je pač... Se drač, ni tako, a ne. Mogel bi prijeti tako, kot v Minecraftu. Ah, kurc. Mogel bi biti tako... Kje so da vsi? Mogel bi biti tako creative mode, kot v Minecraftu, ali pa nekaj. Ja. To je lep, da lahko leto posled. Pa ne samo da ploh leto, veš, tako da ploh... Da bilo tako v bistvu kukor tudi, da ploh menov, iz kaj gledaš pa to, veš. Ampak kukor tak, sedaj da to lahko že zdaj delaš, ko lahko prevrtiš nazaj, sam to je toliko preveč dela, to je snad delo. Te vidiš oba da Battle Pass? Ja, jesi ga imaš tudi? Ja, jaz sem ga zdaj kupil. Wow, sem lahko ga kupaš tako za... Revo snapi. Ja, ja. A tukaj imaš kar te barbare. Tukaj pa je viking stena. Ja, vidim na hribu tam gor. Ne, eto to. Ja, ja, to sem... Ladja pa sneg. A gram... Ladja pa sneg. A gram, a gremo rajke gor, no jebeš ta snubi short, jaz sem se ga topil. Ena vrata, lega. Bo se samo tri preglede. Snobi so čest drgač. Ja, jaz... Ja, za misijo, ano. Ja, ja. Ja, kam gremo zdaj? Ja, gremo snobca. A si ti uprešen mu prišel do omega? Ja, valjda. Kaj ti? Ja te vidim, da si. Kaj? Ja, jaz nisem, ko sem prvo prepočasko... Kako ti izmanjkal ti, no? 10 tiro. To ne veliko. Ja, sem ga na sred kupil. Sred sezone sem ga vzel. Fajt, ono sami shotguni. O, fajn, ej to, kolik fucking pinga. Kako pa? Tako, jaz, kaj sem rekel, sem imel tako 200 pa še imel. Če, ali, to... Ja, ti imaš un fucking T2, ali koliko je to bolj? Če, jaz sem tako inter... Da, radi. Ej, jaz sem dobil... Jaz sem dobil autoček. Lepa, dec. A tebe en strela. Hello. Wow, kar flipaš ga lahko, kurba, kaj bo GTA skor. A tebe en strela je bilo vprašanje. Je pa, aj ti so ovega. Ja, koliko folka se pa v tole barako sploh, kaj se prav? Fuck, koliko koraka v trg. Pa se pravi ovo. A ja. To. Kva svojih. Me je tako 7 life ostal. Mam jaz to malo shield. Mam jaz to veliko isto, ja. To bilo boje lepo zelo odvajal, če bi mi enega podaril. Jaz dam, navad, na nekaj. Na, Juri, pet sem. Počak. Prinesu, ne. Dropo sem ti. Uzun pred vrati vaš. Thanks. Oni so imeli tako po mojem vsi isti skin. Ko so prišli, kurba, kaj zajci skozi vrata? Ne, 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 še to malo dokle. Thanks. Kva se to oglašuje nekaj? Vi vas slišite to?
Ja, tako kada bi... A to? To su oni, to su oni. Kad te zaglajdat spravio, sam neki sam zvi. Ej, a rapto šilte velik. Jas, mi. Ja ti imaš najmanj life-a, ne? Aramo s autom. Okej. Aramo ide lahko ba gor? Jel si štiri? Štiri igramo lahko. Pa kar ročno ima tole ga, tole je driftaš, kaj pes. Kaj zdaj to? To! Jaz to ročno, jaz to. Pa čakaj, čakaj. Dobar si to. Škoda sam kad ne moraš zbijat malo stvari. A što, tu ugraju? Daj, Jure, probaj buildat tako pred nama, da bi vam čela gor bilo. Ja, a remo na to gora pred nami. Kad su vikingi gor. Ja, nehi. Ne, zove eksplodirali. I pa di to GTA dao eksplodirali. Alo, daj čak, počak. Ja, drgač bo. Čak. Drgač mu tko, HP ja čismo. A, manjka pol ga, ma. Je pa najbolj da ga pasite. Kar ne moš nazaj gledat. Ja, tu je drgač od men, ja, brutast. A ja, mi rabimo okrokaj. Dej, pazi, ful, zdaj je vrziček, da ima prešvel do kaj. Ekva, zdaj gremo na to goro, ali okrok. Ni cajta je ga, mesi. Ne, ni cajta. Dej, pejde naravno spel. Oh, fuck, sorry. Kaj da bi mi raj prežil s tem auto, očkama? Koliko je hudo, kaj da bi bilo tako v Far Cryu, ne vem zakaj me na to spolne, tako v trojki. Sam da bi lahko pač več folka. Folk, a streljamo? Ne. En je nokan. Lepo je. Bam ti, babo. Jure, prešiv, Jure, ne. Jure, klemaš čakđak, če boš pa. Bome, thanks. Kar 4 kili od kej pizda. Jaz smo isto 3, jel? Kaj čak je, Jagi? Jaz isto, pej. Plele. Pa ta velik šil takač. Tej, aja, sej, pomesu, jel. Da, ta velik šil, Jure. Ja, lohem. To. Ne, da ni sadno še. Ej, a ima kdo dva umetke za shot gun? A jaz jih bi tudi dobro. Ne, si pa šest. Ej, ti imam dva. Če jo se lahko skrivam vzad, tako kao naprej, nazaj. Ej, to če greš naprej, če greš vsi naprej, kao, to je kao, da gremo... Zgleda, kak žabice. Daj, Jure, gremo bar nazaj, tako. Kako to retardiran zgleda. Tako, daj oba, daj ga, 3, 4, zdaj. Folk pred nami se, tam pred nami, na gori. Stav. Let's go. Hvala, Bino. Koga lahko niti enkrat nisem? Nika več. Nema, viš. A gremo gor. Skar je tle. Kdo to meče? Ne. Jo, no, dej, no, jaz se moram pohilat, jem drgač umrl od sm... Ja, jaz tisto, jem pa jem crknu zeleno. Mislim, katastrofa. A kdo rab modro pampa? No. To je dosta strila to. Ja, mi! Niga več!
Njega već. Lego. Hitman Bino. Već. Gleda modra pampa. Ne, ne, vam je za tog cajta že govorim da po mojem i glašu nekam. Jure, a še rabaš metke za shotguna? Ja, v bistvu rabam vse. Če bilo, mislim... Imam jaz bandaž 3, ne 2, eno, eno. A jaz sem to bil bada do konca. Pa imam en ta mal shield. A ja, zanimiv, kad ne spomnim se te kdo vprašal, kva ti imaš. A ja, broni. A jebe mu sve i... Ja sam mislil da bo fall damage. Če se kar redusal zdaj kao iz 25 na 20 metra. Jeb nekak red to gor po bro, vidiš. Se izbilder. Ja sam, evo kdo zdi hubov, če smo tilted, pizde. Evo, wow, derimo to bo brat, ja sam res. Ja se, wow. Wow, res iz tega nerijo tako pizderijo, kada je konc sveta. Dej, po tih bajs, pizde mat. Jaz sam še tvara bom po ovom challenge. Sam zdaj nek trap nas vse pobije. Oh, fuck. Zglas smo sploh kleja, gremo lahko stran. Dej, je tega... Dej, pogledaj, kje je krog. Doj, ne seri, no. A ima kdo... Maybe launchpad? Ne, nima. Ne. Dej, probi, najde ta auto. Evo! Dej, voziček. Kva ti je voziček? Sve nam lahtir je gor, sam ta tretji malo tako štorast gor. Ej, štorast, ja. Ne, sam laufi, no, se nam bo ratal. Ne, nam, nam ni šan da bo ratal. Itak da uratal, itak da uratal, no. Za koga gre zdaj krok najbolj počas? Ne, najhitrej gre zdaj, ker smo najbolj daljeni od unga kruga. Dej, kaj pa ti? Fuck! Glej, to že za nami je v izi, oh fuck. Pizda, zdaj pa zaradi kruga umrl, pa cero igro smo igrali, kaj fucking doktor. Pa zmagal bi zih. Ja se maybe bomo, no, daj nihi mi pizda. Rocket Ride. Ja, Rocket Ride s čim? Pa ta krug največ pobira zdaj, fuck no. Ja, nič je toto drug krug. Kaj to, pa dva ali tri? Ne, tret krug je to nas. Ne vem jaz, kjer je. Vim sam, da smo v kurcu, no to je za zih. Jup. Ne, se nam na otok pobral. Ja, se smo tudi čist bliz. Vsi bomo na ene... 60. Saka ćeš zdaj na 60. Dobar, bo pa saka ćeš... 40. Ne, se ne znam. Vaju spoh na ujel, vaju spoh na ujel, su sam mene ujel. Ti sam toliko zadnji. Ujebote, dobro, vse ulti je tudi ena tale... Za eno, oj ga, za eno jemlje. Ja, si saka, če je psoh nav pobral? Ne, ne. Ne, nav, ja, nav, mene nav. Ja, no, kva poj vekaš, pizda. Ne boj nam ratal! E, da izgim še to pobrat. Fucking dva lajfa, mi zbi lupan, da si splačal, pofukam. Ja, meni nisam, glih dva lajfa, ega. Zdaj bo čakal Binota. U, a ti si prišel do Omega. Koliko imaš ti killov, če ni iskrivnost? Alo, di... Azele. Ja. Pet, pet. Jaz sem tudi pet. Evo, a bomo vsi imeli 60. Koliko imaš ti? Alo, alo. Ti si dvoj. Daj, če vidiš kaj bandaži. Kuno je drop, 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 gledaj, vzi healer je kaj. Evo, shieldi. Koliko shieldov, kva pa jaz, pizda? Fuck, zaraz smo čist na kislem. Kva smo? Na kislem, čist. Sem se japčki, vidim japčke. Na istu... Kje vidiš jabuke? Dolg stran, snajpo sem jih videl. Iz sauta me streljajo. Aha, najs. Runimo drevesu na... 200. Upa, za nami tudi. Isto, na istu. Ja, za nami to, ja.
Na 40. A na 85. Ja. I sad smo pojedli, umrli bomo, ano. Je fajn. Jel da po... Jel GG nim, kaj ih mi razbijemo? A jevim ti drevo, kdo je ta drevo sam postavil? Aha, fajn. Pa še zdaj tako nimam. Jebem ti. Vsaka čas sem ga pustil, no. Daj kar revive ti, Jure, tak. Kar revive. Ja sam, ne bojo verjetno pušal. Ne, ne, bo, gledam jaz. Ne, navaj. Fuck, je bom vrlo, ne. U past je padu! U moja past je padu, človek, oh fuck, sam ni umrl. Pička mu ima, ooo. Sam, na, ej, najbolj low je sakač, presežem, da je najbolj low človek. Pa ne naredim jaz, če sem skorožen s 30 ljudi. Mako. En je še gor. Ne. Fuck. A jebem ti mater, pustim mater. Bravo, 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 dobro je šlo, dobro je šlo. GG. GG. Evo, 2 ure že. Upam, da bo ta še hotel igrat. Jem še še eno, ane. Ok, Beno, šli tudi še eno. Ja, lahko. Ok. 3 si sam profesionalno obleči, dole. Kukim si požlala? Sara 0218. Kam gremo ega? Menjo se na ega. A gremo ega v Risky Reels ega. Dobro. A je tebi najboljša pozicija Risky Reels? Jep. Za kva si že dropil ega? Pa zato da pridem čim prej ke. A što je kugor kak greš kampirat pred pač Apple Store da dobiš čita prvo iPhone-a? A, dobro ga už vsejen, se pravi pršuš isto, kje vsejen, sam boš prvi, zato kaj je to ful važen. Ne, se je ful tudi realno važen. A što chcete, zdaj že snimem? A to tisto, da sem da snimil, kad smo se pogovarjali. Skos snimam že. Ja. Pa ti še sem rekel, danes fucking 3 ure, šele na 2 ure sem. Joj, ga meni navratil do Risky, ja, sorry, a ne. Je popa... Jure, tebi pa še mene, no. Me, Borata. Sresu. Ja sam Jure visoko, ja. Verim na te bajte, glede. Ja se... Aramo poj tole zvezda pobrat, glede. Ja sam že pobral, no. Da ta par temo, hripčku, kaj to vrnaka. Na gori, ja, na hripčku, ja. Tega sam že pobral. To smo itak sami, glede. To odreja čest, kaj dobo. Vej to Risky, ja. Če vama nam je že vse zlupno.
Dobar, no, loh Niki, loh mi daš fucking revolver zarad mene. To je Muni Bajtan s pištolicom. Ne znam da je. Ki? Daj klema ta soldke posljeno. Shotguna. Juri, lahko ti dam ta velik shield, če hoćeš. Pa naj shieldom, če nimam kaj zastrelat. Uhuhu. Daj klemaš legendary bush, če boš. Ja. Tega, aloh, to rap lamo od dva. Aloh, al, jaz jo rabim, prosim, please. Te odpri, navadno. Kaj pa je? Teta lama! Ja, jaz tu še rabim lama odpred. Find your own lama, this one is mine. This is mine, teta lama. Dobar, se bom najdu, Aj, slavo, dobim moj, aloh, jaz dobim moj bilk big shield, kaj ste mi ga obljubljali. Viš, dobiš. To je tole meče? Ne vem. Jure, no. Jaz? A, Jure. Ja. Hvala lepa. A res preman loot sem dobil. Tomle v hlevu je... Daj, gle je zelen aro, brst, zelen brst se dorab. Pred hlevam je taktika. Se sem ga iz kaj vrgu. Play revolver. Yes. Wow, dement. De, alo, gremo še v te dve hiške po, ja ne? Gremo, ne. Gremo, ne. Ne, čak, kjer je dve hiši? A ja, tira, gled. Kako jaz skozi pristanem, kaj snimam? Evo, autoran. Dobri. Kaj je tu tam gor? A je tu un znak za hotel? Oj ti pa ne. Kva? Fall damage sam najveći dobro. Kaj se ne znam impulze. Ej, gor je, gor sem jaz en ta velik shield pustil vsaka, če tam kaj gor čest. Just saying. Aha, vi, thanks. Prosim. Oh, fuck. Daj, jer imamo uno strelo pobrat, Jura, ti utra. Kipa je strela, kipa je strela. Na southwestu, zad za nami. Na southwestu, lahko. Risky. A kdo se mi auto, snajpo? Ja, jaz, prosim. Ne, ja, te Jure. Please. A kdo dual pistol? Kaj pa je semi auto snipe? Da, spadi. A kdo dual pistol? Ne, je sam. Kaj je že imam? A kdo drumgun vzel na mes mene? Jaz lo. Je ti namaraš kaj za noč? Izim, oj, to ima še ena lama gor. Beno, za te. Daj, Beno, peti, ti. Zgobaj le to klam, zdaj, nitko da je sam ena na igro. Pa ne vem, da pizda. Kje lama? Gor na hribu. Run mu, prun je prekolci. Oj, ti kar dve zraven, ena druge. Dvi tete lame. Jebem ti mater. Mater, šupa. Se niš neč lajfa zgubu, dej ne jamri. Si forčeo bi da vzeo. Ne, to ne. Uga, tom PS. Pa impuls. Ne, impuls vam radi. Mislim će nadu drug. Thanks. Na, Beno, imam jes first aid. Ne, first aid. Kruzem za te. Šupa, ken. Je dobar, sorry. Evo, alo. A si ti healaš? A si ti tut?
Jaz imam tale medkit, medical kit, znalaš. Jas. A, klinc. A sta pobrala oba to strela. Ki, da. ki strela, oh fuck. Ja, gorno. Sorry. Kakšen bič? Aj, to po mojem tako realno prizna, da je to prvič, da nekaj pobiram, brez da pogledal, kje je to na netu. Je dejansko, ega. Pač... Se je tako vidiš. Pa tam Bartomej totalno isto. Vino, klemaš jabla. Jabla. Na 250. To mi isto popravo, ja. Se vidiš tam, ko so zbildali gor. O, dobro. To sem ne žiti proko. Čak, kje je zbildan gor? Na 250. Ja, oh fuck. Tomato ni še znotan. Kako ne, če sem ga jaz previdel, da je še en not. Pač, tomato bi mogel biti cel zlutan, najmanj. Najmanj cel. Vse tomato spoh nima lute, realno. Ne, drugač ima dost, pa tako... Najlažji folk kle ubijat. No, radim, če imaš toliko... Dobar, to ja. Če imaš toliko pinga, kaj jaz, pač itak, ne moraš vitniti. Ukle je modra pumpica. Nice. Sva ne izglasno še vse to delat, samo ogromno materijala sem brez veze porabil. Alo, Beno, a to je uno, kad dobiš od Twitcha tale? Ja. Nema še jabuka, Beno. En se pile s golfom, ega. Kje, ver? Paste. Slišem jih. Gor na hribu mes. Alo, tam je spet un. Ne, ni klenik mora biti. Klenik je v kulnaju, po mojem tlezik. Ja. Alo, ta šli do pobrt to? Ja, izgleda. Jaz sem pobral že to. Aj, sem se mi šel vnod spot. Dobar, jaz radim še dve. Evo, izvoli saka, če ti sam pet. Hvala ti. Jaz ti se še dve, ali? Ima dokaj medkov za snajpa. Uuu, snajpa vsega zadev, jaz imam, jaz jih imam ful velik. Ja, jaz imam, sploh nijem snajpe. Evo, lej, 3 sem si ju dropal, 3 sem si ju... Bo, odpripoj ga, tako. Ne, čekaj, sem še spodil. Nekaj, da se. A, jebem ti svej, ooo! Oj, basket, čoga. Krtko v srednji česar. Ok, džaba tu. A vidiš za kva je drum gun? Ja, dej gremo jih sam rushat, no. Ezika mi upodaro, ezika mi upodaro, ezika mi upodaro. Haha, ti sem prišel. Za me pa pušal pa. Končo, nen. A ga imaš, Beno? Alo, une dva gor, tako na unmu sta tako najbolj low. Po mojem, da je še ena skupina prišla. Kva smo mi najebel? Jaz sem še enega obu. Alo, še ena... jebote, od kje? Dej sakač ne sam hodat. Nako sem enega. Ja, gremo, push. Zadevo enega. Lahko enega, gremo. To me je bilo. Kipa, so vsi. To. Na tabo sem se šutil. O, kva je gleda luta.
A ja, sad smo ubili dvije ekipe. Hvala, joj carry-am. Šta? Kako škilu? A mate kaj shieldo? Ja sam dva ta mala izvolio, enga ti lahko... Ubati jedan klinc, evo te. Sakač, imaš ti realno fuzbaler skina? A ne, okej. Okay. Evo. Uni skini su to, mislim, nije za kva su ja, i dali. Ne, nisu dobre igre. Pa ne, sloh ne paši ono, pa uni smučer je pas, parfuk, ne, ne. Pa ce su lepi, ne rečem sam, fucking ne paše, to sam not, ampak paše. Fuzbaler je u FIFA, uni pa u fucking ne inkva, Olympics, ali whatever. E dobro, to je bilo kao za... Ja malo euforije kao. World Cup. Ne, meni nisu obliku. Fak, sve moram reloadat. Fak, no! Ovaj klem imamo vizića, kad se gram furat. Ej, sam tuk da vista. A kdo drug furam? I will. Eno kul drevesa. Wow, kr... Kjer bedan je midr, gač. Oh, gentleman, sir. Doma šokoši. Fak, no, jesi da takto, dite razbiti to stranje. Jeste pa jedna strika, i tak moš bonsko. Verimo, po loot, tam je loot. Sam nisam grubo. Je loh, kill loot. Zim jabok. Prozvestu. Tu tišu že sam tja. Ja da, si ja, tu. Ja, ja, Sitter Grim. Erika je krok. Nekaj. En vaju strela, ali pa mene. Mene ni noben. Ne. Mene sabotaš. Mene navratat po loot, ja znam što je daš po. Jezgo vat ne pratal. Kog bi te? Je pogrem pa jaz, klinice gleda. Kroke temži, naaa. Kaj? Kroke temži. Aja, jebi ga pa. Popaj sad ne idem. Shit. Kaj je bilo to? Polot me loot lejku gor. Zadet. Vrat, tako se builda, ha? Fant je. A sam jes nekaj bo pod zgubu, fucking... Ne, tuzih ne. Alo! Jem kupu ta... Ne, ja kupu bi su tale RPG. Kman dosle sa. Jesu tu dosle sa, igaj. Da mi ga poješ šinke, jel neki malo. Kam 800 lesa, dej, koliko porabiš lesa? Je tako, čist malo, 100, ampak daj mi ga kukar loh. Dej, hitar! Sve sem gledaj, sve sem gledaj. Na, dam ti po 300. Thanks, ajde. Tam malo se za buildikov kupil, znam to po švicu. Švicu. Alo! Dej, vidva, alo, vidva zdaj strilita gor, jem pa tjele. Dej, strilita gor. Strelite. Daj ste lagnat še 4 rokete. Daj, plis. Sak... Daj. Sada si strelila nas. To. Wow, dobil sam sam... Jaz sem se bo prav, ne. Ej, gled, skoč sam, prid gori, aj, ne boš gledal. Je, kam naj grem? Nema čas pozad. Oj, pa so se zabildal, stari. Oj, to. To krog usav, ga ne sred kroga, taj slaba. To ziho nismo gledali. Ja ne, kaj pa če jih rašamo sam? Kje pa sam, a je čisto zgori, a je odspod jedno? Čisto zgori. Ej, ne, čisto zgori. Alo, jaz mam bounce pede, ali ko se ti mu reče. To je dobro. Ja, jes isto.
Oj ga, drop, jaz gajem po drop. Kje? Sad ga nam uzivno. Flash round, po 30. Daj probi... Maybe će launchpad, sa launchpadem mahnim. Da, veliko. Aha. Ne, gold car. Ej, tam so, tam so, tam so. Uuu, kurva. Ne, prolafil sem, prolafil sem sagač, please. Sam strije, sam strije, da nam je nao rašal. Ja, ja, pred nama, pred nama. Dej sagač, please, no. Evo, evo. Pazi, iz druge sam išao, zad, tam na... Dej, zdaj naj se pa odločio, kje je bojo, pizda. Kje smo šute? Ej ga, krok, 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 krok. Peta krok, ej ga. Če je kuj klient, stari. Ne, jaz sem mrtel, sem mrtel, sem mrtel. Zdaj se moram metiti. Fuck, sam sebe sem fintal, kakšna budala. Dej hiter merišta, please. Dobar, mrtel sem jaz. Srečno video. A to ti nad mano, fakat. Jezus, skor sem razbil neki. No daj zmagite se, ajde. Aaaa, baj sen. No mater ne. Aaaa, padaju nokvi svega sebe. Jedna pritkri. Kiva je. Ne, prepozan. Prepozan. 15 let prepozan. Ubiti ga zraven saj. Kiva je, on koji padaju. Gornje, na stagalivni. Nice, nice, dobri ste. O, lega, tico. Yo. Kva je, zdaj uned vaše igrate? Ja, niste konc. Ne, jaz sem konc, jaz sem umrl, prv. V bistvu se po manj čakate do konca, da rečeš i konc igre. A. Ej, tega kar Red Knighta se dal nazaj, to je pa dost bedno. Zakva? Ne, se drgač ga hudskim se ga tudi imel, sam ne vem, ki je tako zgubil pomen, ki je bil res tako. Kakšen pomen, fucking igrce je vzum pol leta, da ne me jebat. En let, ajde. Ajde, evo, en let, jem kaj zdaj, če en let vzim. Dobar, ne, se navadam, se jeb ga. Ne, preko, kaj da bi najem. Kjer je kakšen iz Counter-Strike-a ful dober skin? Pač za... Ne, sem v tom lahko hitak vse skozi skupaš. Ja, ampak če tako hyper bi ste podaril, bi izgubil pomen, ki stanejo ne vem koliko ogromen, tako po 300-500 evrov pa fucking... Ne vem koliko, Ne, se pač skozi, sem še vse najviš, ki tako. Ne, dobro. Ne bi. Zdaj ima res največ folka tega Red Knighta. Da, če si jih nisem videl toliko velik, če sem čest pošten. Ni dan, jaz sem jih danes ene 10 že videl, pač prvi sem tako videl ene parih na teden, maybe. Dobar, jaz sem nam sprič videl unga crackshota ali cricket, kva že, ajš kjer ga? Ja vem kjer, ja. Unga, ja. On je tudi dost hud, ja. Okej. Gremo še eno, je prav pa pa konc.
Hello. Ej, a tu lahko realno tako na koš zadaneš? Alo. Tico. Sakač. Bino. Alo. O moj bog, a zdaj mi je fucking mikrofon začel zajebat, ne se jebat. Ok, a folk, kukor sem rekel, to je zdaj ta zadnja igra, zato ker... Pač ne bolj jih čist 3 ure, ampak bo pa skor. Mislim, da imate dosti zagledat, če za čist pošten. Ja. A kdo mene slišiš? Noben me ne slišiš, fajn. Se tudi ne kaže, da mi slišijo, pač un se gor ne premika. Kam šel? Daj tico, ubij ga. You are dead. You are fucking dead. Napadži, no. Pa je bilo zdaj to? What the fuck? Ok, live party, oh fuck, zjeban sem cijel. Ok. Dolgo je bilo. Znači, jaz umam, da mi bi video všeč, ni čist 3 ure, se res vročam, ampak res ne mora več. Tako da ja, upam, da bi jo prijel čim prej gor in upam, da mi bi všeč. Verjetno ne bo zelo dolg več toliko dolga. Ampak ja, hvala za ogled. Rad vas sem res. Se vidimo v naslednjem videu. Ciao.